vsi skupaj se trudimo biti čim boljši. To ni knjiga o tem, kako živeti, ampak knjiga o tem, kako živim. Bi pa želel, da bi knjiga mogoče nekoga nagovorila in mu dala vedeti, da vera ni tako slaba, da smo v cerkvi tudi ljudje, ki se trudimo, da smo pravzaprav v cerkvi ljudje, ki smo grešni in ki Boga rabimo za to, da bi bili mogoče boljši.